In zadovoljen tudi predsedniku odbora za zadeve Evropske unije, da vas srčno pozdravim. Pričenjam javno predstavitev mnenj o podpisu trgovinskega sporazuma za boj proti ponarejenju akta med Evropsko unijo in njenimi članicami Avstralijo, Kanado, Japonsko, Republiko Korejo, Združenimi mehiškimi državami, Kraljevino Maroko, Novo Zelandijo, Republiko Singapur, Švicarsko konfederacijo in Združenimi državami Amerike. Odbor je odločitev za organizacijo te javne predstavitve ne sprejel na 4. seji 3.2.2012. Pozdravljam seveda vse udeleženke in udeležence javne predstavitve ne. Pozdravljam ministra za gospodarstvo, predstavnike vlade, predstavnike Evropske komisije, informacijsko pooblaščenko, predstavnike nevladnih organizacij, ali prevečujem seveda tudi naše evropske poslanke in poslance in pa seveda predstavnike medije. Pozdravljam seveda tudi vse gledalke in gledalce, ki nas spremljajo živo po televiziji. Pri prispevku in razpravi v angleškem jeziku, samo opozorilo, je zagotovljen prevod v slovenski jezik in seveda tudi ograjen. Namen javne predstavitve mnenja o podpisu trgovinskega sporazuma za boj proti ponarejanju akta je pridobiti mnenja in stališča seveda strokovne in širše javnosti o podpisu sporazuma, ki bodo služila kot podlaga za obravnavo akta na odboru. Javna predstavitev ne naj bi podala odgovore na naslednje vprašanje. Ali je model zaščite avtorskih pravic oziroma intelektualne lastnine, kot ga predvideva sporazum akta, ustrezen? Ali je sporazum akta skladen z mednarodnimi pravnimi standardi na področju varovanja intelektualne lastnine? Ali sporazum akta prekomerno posega v človekove pravice? Kakšen vpliv ima lahko sporazum akta na komunikacijsko zasebnost in dostop do kulturnih dobrin? Kakšne posledice ima lahko sprejetje sporazuma akta za mednarodno trgovino in razvoj inovacij? Ali je bil postopek oblikovanja izhodišč in smernic sporazuma akta pogajanja rešitva oziroma posameznih določbah tega sporazuma in pristopa posameznih držav članic EU in Evropske komisije v končnem besedilu sporazuma akta ustrezno. Preden gremo na vsebinski del, bi vam rad podal še nekaj tehničnih napotkov in sicer najprej bom sam podal uvodno razmišljanje in na to, da sem bil tudi predlagatelj te javne predstavitve ne. To bo sledila predstavitev stališč sporazuma s strani predstavnikov vlade, Evropske komisije in informacijske pooblaščenke. Temu pa bodo sledile razprave, vprašanja in komentarji od vas udeleženk in udeleženca.